Kaj ne zdaj rečem? Prvič v zgodovini, dragi moji gledalci in gledalke, video špona, sem ostal brez idej. Gruntam. Košak, dej probi me rešiti, no, dej probi me rešiti s kakšno idejo. Dej nared neki. A, z računalnikom kaj da bi? Veš kaj, bom pol, zdaj le še neki, dejmo narediti neki tazga, veš, za začetek, da se ogrejemo malo, pa da vsi ljudje ga, veš, ki še niso, ki so zamudila, veš, ker ljudje grejo domov, laufajo na video špon, pa ponovat zamudijo, ne, in zdaj le, na začetku ne smeš, a veš, ta boljših fint, ne, da je, ne, ta boljše finte daš na konc, ker že vsi gledajo, ne, a razumeš, ne, in dej ti zdaj kakšno tvojo finto, ker te tvoje finte niso najboljše finte, ne, kakšno režijsko finto naredi, dej malo pomigi s kamero ali kaj tazga, kakšen zoom nek kamerman naredi. Neki simpatičnega, neki smešnega. Kako se pogovarjate tam? Ne. Aha. Aha, tako, aha. Se pravi, čaki, se pravi, če kamera pomiga levo, desno, to pomeni ne, če gor pa dol pomeni pa ja. Ok. Košak, povej mi, a si zadnje čase kakšno babo dol dal, pa zakaj ne? Aha. No, dobro, ok, ok. Čaki malo, a ja, a to kamerman, ne, se to si mu ti naročil, ne, zdaj blefirat. Dobro, košak, še kaj drugega. Ne, dobro, se mi svinarije mi hodijo po glavu. Košak, takole narediva, dejva en telefon noter, zdaj, za začetek, da se telefonska linije... Ja, dej, pa mi povej, bom številko objavil, dej mi jo na ekran. 13, 10, 108 in 80. Ajde. Zdaj pa že smo objavili, zdaj bi pa mogel biti kakšen telefon, ne? Ok? Ok. Hello? Halo? Halo? Ja? Že ja. Kdo si pa ti? Nisem pa Tomaž iz Škofje Loke. Tomaž iz Škofje Loke? Ja. Zdravljen. Zdravljen. A ti že dolg čepiš na telefonu? Ja, 10 minut. Ja, veš, da sem jaz to prepovedal. A res? Ja, sem rekel gor fantom v režiji, da ne smejo, da take morajo odklopati, ker pa je, veš, kaj nevaren, ne? Če nekdo 10 minut ali pa eno uro visi na telefonu, pomeni, da si zelo želi priti noter in da ima nekaj za bregom. Povej mi ti, stari, kaj imaš za bregom? A poznaš Toni Božanskega? Ne, kdo je to? Ne, to je en, ki je na Gama MM, pa je tebe ful upravljal. Kva dela? Upravljal te je. Kva pa je rekel? Ja, tako, da si za te žen, pa en je vprašal, ne, če Toni Božanski, če je Toni Božanski, če sto ti, pa rekel, da je pust Jonasa, ta je malo zabit, pa tako je govoril. Veš kaj? Kaj? Iz tega tvojega pripovedovanja ja. Se mi zdi, da je ta Toni Božanski en cepec. Aha. Veš, tako se mi zdi, en tak feeling imam, ne, da je to pravzaprav en, po domače povedano, bumbar, budala, bedak, bimbo, kreten, idiot, svinja, prasec in tako naprej, no? Ampak, ne bova se o njem pogovarjala, kaj? Prav. Ker mi je dvignil to temperaturo zdaj in prav razjezil me je nekaj. A prav, o meni je, kaj, grdo o meni govoril? Ja. O meni? O tem. Mislim, kako si upa, je? Ne vem. Pa kaj on misli, da je? Jaz sem pa ja simpatičen. Je seveda. Ne? Aha. Mislim, ne vem, ta klušten fant, a sem simpatičen, nevo? Ja. Ne? Tak simpatičen fant, ne? S takimi, košak neki. Koša, pust kamero primer. A sem simpatičen ali... Tako, ja. Si. Prav. Dobro, še kaj drugega? Ja, moja mami te še pozdravlja. O, aj lušna. Mislim, še ohranjena pa to. Aha. Taka fest baba, ne, v srednjih letih, ne. Ja. Laf. Pozdravijo ti tudi lepo. Ja, bom. Ne. Ali še pozdrav. Ne se kaj v glas, ne. Bo, se bova malo pomenila pa to. Dela. Ja, mogoče še kakšnega bratca dobil. Aha. lep pozdrav. Ja, lahko še pozdravim. Lahko. Pozdravljam vse se šolce 7. D razreda, pa še tiste, ki me poznajo. Prav. Dejo. Adio, čau. Dejo. Si videl, a? Košak, si videl? Vidiš, kakšne simpatične gledalce imamo. Prav, čas je za eno glasbeno umestnico. Bruce Springsteen, Streets of Philadelphia, iz filma Streets of Philadelphia. Ne, filma, iz filma Philadelphia. Ja, iz filma Philadelphia. Ok, zdaj pa tist cajt za eno dobro finto, ne. Pazi, košak, zdaj le boš videl, kva se to prav, ne. Kva se to prav, power, moč, ne. Rekli smo, da se bomo priklopili na internet z računalnikom. Zadeva je taka, internet je
bistvu ena mreža vseh svetovnih računalnikov ali pa računalniških omrežij, ki so povezani vsi s eno tako mrežo skup, ne, in potem, če se ti z računalnikom gor priklopiš, ne, seveda, če se znaš, ne, se lahko pa debatiraš s kakšnimi tipi po svetu ali pa puščaš sporočila ali pa pregleduješ razne podatke in tako naprej. Ne, bomo videli, kot to zgleda. Ne. Mi smo se pravo s temle IBM-čkom ne, po telefonski liniji povezani na en drug kompjuter v Ljubljani. Kako se mu reče? Spark, ne? Kjer je? Točno, Spark, ne? Spark, ja. Spark, Eunet, SE. In od tam naprej, ne pa po elektronskih žicah, pa po kablih optičnih, pa tako naprej po celem svetu. Ne. Dajmo najprej eno šifrco tipkat. Puf, palimo noter, ok. Tlele, zdajle sem se preklopil na eno slovensko, bi rekel, diskusijo. Ne. Zdajle se lahko pogovarjamo prek terminala z tistimi, ki so ta trenutek na internet preklopljeni. Ne. Bomo videli, kak je pravijo. Vidimo, to so zdaj naši ljudje, ne, Slovenci. Ne. Tako, zdaj še nismo po svetu. Zdaj smo tlele okrog, Ljubljana in bližna okolica. Da vidimo, kaj. Pozdravljeni. Dobro došli v video šponu. Ok, da vidimo, če bo kdo kaj reagiral, ne? Ok. Rekel šak en zoom nared tlele na ekran, da vidimo, kaj odgovarjajo. Te se zdaj ljudje pogovarjajo razno razne stvari. Jonas, servus, ok. Rečemo, Niki, servus, kako si, kaj? Niki je ena punca, mende. Ide, det, ok. Ne? In tako. Ne, se malo pogovarjamo o raznih temah, kar ćemo. Jan Hejc, videošpon. Ja, Jan, prekleto. Da vidimo. Da. Jonas, fajn sem. Lase si popravi. Ok. Kdo mi to dela? Lej, to mi neki pametnjakoviči me zaprkavajo. Ne? Jonas, are you alive? Yes, I am alive. Pika. In tako naprej. Ne? Dobre. Ej, Miha, ti poznaš tega premija, ali kaj je to? Tip, mi neke scenarije pošilja tlele, ne? Ja. To zdaj razni računalnikari po Sloveniji, ne, se delajo duhovite in... Čakajte, da vidimo. Now, Jonas, you hold this putty while I hope you desire, itd. Keops maha Jonasu. Zdaj, to je pa smajlček. Stek izove. Jonas, kaj ti norca iz nas briješ? Ne brijem norca iz dubenga. Evo. Kako si kaj navdušen nad sprejemom? Lenko, navdušen sem 100 na uro. Evo. Kako kaj Metka Albrecht? Ide. Metka je super, ne veš kaj zamujaš. Lenko je fest poba. In tako naprej, ne? Ne? A nismo simpatični mi računalnikari, kaj? Lenko je fest poba, da vidim, kaj bo še kdo napisal. No. Dobro. Bolj srečno, da te ne kikamo. Tako. Moja sestra je tudi fest punca. Ti, a boš kaj napičil to novo Miss Slovenije? Ok. Kajlin. Ta nova mis mi ne paše preveč, je ratala ful važna. Kdo mi je avto popraskal? Jonas, dokaži identiteto. Ja. Dobro, in tako bi lahko celo noč, ne, se pogovarjali, menili, kakšne simpatične domislice si prepodvali, ne, mogoče bo še kaj zanimivega, ne. Nemo te cajt malo muske, ne. Jaz sem pa te cajt odklopil, ker so me začeli že zafrkavati. Res je. Jonas dokaže, da je 1+1=10 bin. O, Madonna, da je na nekaj. Ja. Ne. Mi smo seveda z debato na kompjuterju nadaljevali, ne. In ka bi vi vedeli, kaj vse, ne, so potem še naši računalnikari po Sloveniji sporočali v oddaji Videošpon, ne, od simpatičnih domislic, dogodivščin, kakšnih duhovitih šal, ne, do takih, bi rekel, zelo neokusnih pripomb, ne, ala
Jonas pojdi v, tri pikice ali pa ne, ma, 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 ne, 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 in tako naprej. Zato se bomo od tega kanala odklopili. To je bil samo en kanal. Zdele bomo pa naredili tisto, kar smo rekli. In sicer, da bomo pustili eno sporočilo predsedniku Združenih držav Amerike, Billu Clintonu, ki ga bomo tlele našli na tako imenovanem World Wide Webu. In sicer bomo šli tlele. A ste poklopili kakšno kamero? Dej pokaži na ekran, košak, malo. A? Ok, čaki malo. Sam zdaj mora kamero še skočiti tja, da bo malo popravil. Dej skoč pa malo popravil. Gor dvigan malo, malo gor, da se bo videl. Dobre je. Ok, pa kar prezumi, veš, ker zdaj bomo šli sam gor. Pa sam moj glas je zadost, veš. Ne, ni treba mene več kazati. Zdaj pa sam zumi, da se bo dobro videl, kaj delamo. Ne? Ok, zdaj le smo trenutno na slovenskem kompjuterju in bomo šli kar direkt v Ameriko, se bomo preklopili na tale, evo, ja se je to že odtipkano, ampak lahko da še enkrat, da bo zazihar, www.vhitehouse.gov, ne, puf, ok, in zdaj le se priklapljamo, seveda, ker imamo high speed modem, ne, smo že, evo, welcome to the White House, slikica, in zdaj le, kaj je treba, samo klikam sem le, čakaj, tega le, bomo pa ugasnili, tako le, da ne bo nas motil. Mi bomo šli v guestbook, takole, pa noter, se bomo preselili v knjigo gostov. Pravzaprav ne, bolj bi bilo, če gremo v comments, čakimo. Ne, to je pa tlele. Ok, to sem prekinil, sem ne gremo noter. In moramo zdaj najti tam neko področje na tem računalniku njihovem. Zdaj smo že na kompjuterju ameriškem, ne, da se razumemo. Ne. Ja, a tle si zdaj, ne? Ja, kje si zdaj? A, tle. Ok. Zakaj mi zdaj tako dolg loada? Prosim, čaki, da najdem, kje je zdaj ta cajt za to, send mail, ok, speak out, evo, tole bomo šli. Ok, speak out, to je področje, kjer lahko, tukaj mi imate eno fino slikto od Clintona, ne, kjer lahko pustite svoje sporočilce, dobro je. Ok, dej malo, malo. Bom na malo telefonske linije zasedene, pa gre malo počasneje, ne. Ampak bože, čakaj malo, dobro, server, jaz sem malo neočakan, kar se tega tiče, takole, White House Correspondence, evo, White House Correspondence, this will provide the recipient to whom are you addressing your message, the president, ok, what is your name, kar povejmo, Jonas Žnidaršič, ok, what is your electronic mail address, jonas@eunet.si, organizacija je Videošpon, deospon, dobre, gremo še malo naprej, relationship nač, ok, please provide your mail address, friend, ok, friend, da sem mi, FRIND, naslov, street address je Kolodvorska 2-4, City Ljubljana, State Slovenija, a ja, se res, tega mi nimamo, ne, province, pod country gre Slovenija, Slovenija, potem postal kod 61000, odlično, gremo naprej, ok, what is your purpose, what is your purpose, to, aha, takole. Zdaj le pa napišemo še write your message. Hello, Mr. Clinton. Pli a se do somet hin g a bot Bosnia. Evo, tako eno tako mirovno razporočilce, ne. Ne nekaj naredi Clinton, če more, ne. Ne, malo, kaj bi lahko, ne, Američani bi lahko malo pomagali, da se v Bosni ne bi tako na take stvari dogajale. Pa dajmo reči, Sarajevo, Bosna, evo, tako, takole, pa podpis. Ok, zdaj pa se to nekje pošle, če gledamo, nekaj mora biti nek knof, evo, send your message, puf, tako, evo, in smo poslali eno lepo sporočilce gospodu Billu Clintonu, ne, ki ga bo seveda on prebral z veseljem. Bo prebral naše sporočilo in bo rekel, vidite, v Videošponu pa jim ni vse en
kaj se dogaja v Bosni.